Svetovna epidemija koronavirusa je pokazala pomen solidarnosti na vseh ravneh življenja. Tako so tudi največje in najuspešnejše družbe imele priložnost izkazati zahvalo najbolj zaslužnim za javno zdravje. Družba MK Group je denimo od začetka epidemije donirala že več kot 500 000 evrov. V januarju smo se še pogovarjali, kako je to grozen, da do Slovenije pač to ne bo prišlo, Slovenija je mehna država, ne, pa vse to na koncu se je pa prek noči zgodila. Ne. Sandra je ena od tistih, ki je bitko z novim virusom bila na prvih bojnih linijah. 15-urni delovnik je postal vsakdanji. Nisi videl družine, nisi videl nobenega razen zaposlenih, pač sodelavcev, ne, pa tam, kjer si bil. In to je bilo to. Ena beseda, težko je bilo. Podobno izkušnjo imajo tudi ostali zaposleni iz tako imenovanih COVID bolnišnic v Ljubljani, Mariboru, Celju in na Golniku. Družba MK Group, ustanovitelja in predsednika Mijo Draga Kostiča, se je zato odločila, da zaposlenim v slovenskem zdravstvu podari brezplačno vdih v ikoničnem hotelu Kempinski palas Portorož. Ta akcija je bila na pobudo gospoda Mijo Draga Kostiča, lastnika MK Grupe. Torej, iz Hrvaška, Srbija in Slovenija, vseh skupaj je to bilo 450 oseb, v Sloveniji 100 iz 4 bolnic. Brezplačno letovanje za zdravstveno osebje se zaključuje 15. avgusta. Zdravniki, medicinske sestre ter tehniki si bodo letošnje poletje zagotovo zapomnili tudi po mirnem vdihu v ikoničnem portoroškem hotelu ter lepi gesti Mijo Draga Kostiča. Moja prva želja je pred dopustom, da se naspim, ker si pač tega niso mogla privoščati. Iz nedelja na ponedeljek, iz nočne, a ne, greš iz skafandra na dopustno morje, tako da je ena dobra izkušnja. No. Moram tudi pohvaliti vodje vseh 4 bolnic, da so se odločili, da se to te gosti izžrebajo. Torej vsak je imel enako možnost za biti gost v našem hotelu. Veriga hotelov Kempinski je sicer že pred epidemijo februarja letos začelo s projektom Bele rokavice. S tem so še dodatno izboljšali standarde varnosti in zaščite svojih gostov, ob tem pa začeli tudi z intenzivnim izobraževanjem zaposlenih. Največji poudarek je letos na varnosti vseh. Kužila so vse posod. Torej vse posod, omivaš si roke lahko vse posod, uporaba maske, opozorilni znaki, distanca, tudi ljudje so zelo ozaveščeni, moram reči. Mislim, da se v turizmu spreminja predvsem veliko na tej varnosti zaposlenih in varnosti gostov. Ni več samo sama gostinska ponudba, ne? To je bistvo definitivno za bodočnost. Junijska analiza globalne svetovalne družbe McKinsey o hotelskem poslu v novi resničnosti temu pritrjuje. Ne zgolj postelja in obrok, gosti po novem izbirajo varnost in zaščito.